Tekma, ki pomeni nekaj več, je zvabila na tribune številne domače, a tudi gostujoče navijače. Znova se je izkazal pomen dvobojev Maribora in Mure med 4000 gledalci, je bil tudi novi mariborski športni junak in spodobi se, da šampioni pozdravijo šampiona. Filipu Flisarju, zmagovalcu svetovnega pokala v smučarskem krosu, je v imenu NK Maribora pred tekmo za osvojitev velikega kristalnega globusa čestital direktor Bojan Ban. Aplavzi niso ponehali niti med tekmo, ki je bila obarvana v vijoličasto. Napoved prevlade na igrišču s 3 zaporednimi grožnjami soboškim vratom in v teh situacijah hitro tudi prvi gol. Najprej iz prostega strela z leve strani zapretil Mezga, žoga je preletela vse igralce v kazenskem prostoru in zdrsnila po vratnici iz igrišča. Mezga je nato poizkusil še s podajo pred gol iz teka, a je Cipot v zadnjem trenutku zbil pred Volašem. Tretja nevarnejša akcija pa je prinesla vodstvo. Goran Cvijanović dan po podpisu nove pogodbe, 6. v tej sezoni med strelci. Po kotu žoga na levo stran do Ibrahimija, ki je nadaljeval s spretnim preigravanjem, po levi strani prišel do udarca, pred golovo črto je Horvat izbil žogo ali do roba kazenskega prostora, od koder je Cvijanović natančno poslal žogo v desni kot gostujočega gola za veselje na tribunah. Dokler se slavje še ni poleglo, je v obetavni akciji po dolgi podaji Mertlja Velikonja ušel Cipotu, vendar ob zaključku ni bil dovolj natančen, žoga mimo desne vratnice. V prvem polčasu je Jasmin Handanović ostal brez dela, na drugi strani pa je Aleš Luk moral ves čas zbrano opazovati dogajanje. Po akciji in podaji Cvijanovića se je kot naslednji v priložnosti na desni strani znašel Volaš, počakal do položaja za udarec, toda namero mu je preprečil Kramar in odbil kot. Pred odhodom na odmor pa je bilo dovolj časa, da se žoga še drugič znajde v mreži gostov. Z desne strani je Mejač izvajal avt, Mezga v nadaljevanju podal do roba kazenskega prostora, kjer je opazil neoviranega Ibrahimija. Ta pa je natančno nameril in neobranljivo zadev v desni kot. Drugi polčas se je začel s poskusom Volaša, po sodelovanju z Mertljem in Velikonjem, za nadaljevanje izjemnega strelskega niza pa ni bilo dovolj. V 50. minuti prva priložnost tudi za Muro. Fajić je dobil žogo v kazenskem prostoru, usmeril proti levemu kotu, toda uspešno posredovanje Handanovića za ogrevanje dlani. Za vratarjem pa so si spet dlani ogreli navijači, za aplavz ob evrogolu Agima Ibrahimija. Za ponovitev vaje z jesenskega dela sezone, ko so črno-beli prvič gostovali v Ljudskem vrtu, je znova dvakrat zatresel Murino mrežo. Sam je sprejel žogo na 30 metrih od vrat, po akciji, ki sta jo skozi izpraznjeno sredino zasnovala Rajčević in Cvijanović, se odločil za udarec in mojstrsko zabil žogo v levi zgornji kot za potrditev revije lepih golov. Res je, da sta bila oba zadetka Ibrahimija zelo lepa, je pa bil tudi prvi gol Cvijanovića odlično izpeljan, ko smo bili v velikem številu pred vrati nasprotnika. Tako da med zadetki ne bi delo razlike, zaradi tega, ker so izredno pomembni vsi trije. Tako da fantje si za prikazano zaslužijo čestitke, smo v dobrem momentu, igrali smo suvereno, tako da smo res lahko v tem trenutku mirni, zadovoljni s to predstavo. Trenutek veselja v 76. minuti tudi med gostujočimi privrženci. Po kotu, ki ga je izvajal Dodlek, je bil najvišji v skoku Fajić in z glavo spravil žogo v mrežo.
Po zmanjšanju zaostanka še en Murin napad, po desni strani Fajić, Rajčević pa je odbil v kot. Gostje so se opogumili, znova smo videli dvoboj najboljšega Murinega napadalca in mariborskega vratarja, uspešnejši pa je bil Handanović. V končnici je še enkrat z razdalje po kombinaciji z Volašem zapretil Ibrahimi. Hat-trika ni dočakal, tokrat je Luk z nekaj težavami uspel ukrotiti žogo. Do zaključka v zadnjih sekundah ni prišel niti Bohar in ostalo je pri 3:1. To je v drugi zaporedni tekmi v domači Trdnjavi pomenilo tudi drugo zmago, zdaj pa v Ljubljano. Prijave za organiziran avtobusni prevoz se že zbirajo v vijolični bajti. Termin večnega derbija je sreda ob 18. in ni dvoma, da bo vijoličasta pesem odmevala tudi v Stožicah.